Lepo pozdravljeni v oddaji 7. V oddaji smo vključili nasilje in kršitev pravice do tolmača. Izvedeli boste, kako poteka ob razvezi dodelitev otroku v vzgojo in kako se določi preživnina za otroka in kaj storiti, če zavezanec ne plačuje preživnine. V kratke novice smo vključili novice o 65. obletnici delovanja Nacionalnega združenja gluhih in naglušnih Republike Makedonije, futsalski turnir v čast 80. obletnici delovanja DGN Podravja Maribor ter rubriki Ali ste vedeli in nasveti. Ostanite z nami. Po zagotovilih Generalne policijske uprave policisti dobro poznajo pravice, ki jih imajo gluhi na podlagi zakona o uporabi slovenskega znakovnega jezika, to je pravica do uporabe tolmača v vseh postopkih pred uradnimi osebami. Kljub temu je leta 2011 na področju policijske uprave Maribor prišlo do grobe kršitve pravice gluhe osebe. Policist je namreč protipravno nadaljeval postopek, čeprav mu je gluha oseba pokazala identifikacijsko izkaznico in zahtevala tolmača. Marolta so vklenili in ga odpeljali na policijsko postajo, kjer se je postopek nadaljeval o prisotnosti tolmača. Na postopek policistov je podal pritožbo. Pritožba je bila ocenjena kot utemeljena, zaradi tega, ker policisti tisti trenutek, ko so ugotovili, da gre za gluho osebo in da ta ne razume njihovih zahtev, bi jim morali zagotoviti tolmača, česar pa niso storili. Pritožba je bila, kot sem povedal, utemeljena, zato smo poleg policistov,
ki so sodelovali v tem policijskem postopku, z njo seznanili tudi vse ostale policiste in jih opozorili na nepravilnosti oziroma na pravico gluhih oseb, ki jih imajo na podlagi zakona o uporabi slovenskega znakovnega jezika. Pričakujemo, da se tudi gluha oseba v policijskem postopku trudi oziroma poskuša razumeti zahteve policistov in da vse do takrat, dokler na kraj ne pride tolmač in da tega, če policista ne razumejo, ne more biti opravičilo za agresivno ravnanje ali pa drugo podobno ravnanje, recimo, da bi se oddaljila s kraja dogodka in podobno. Ja, pretirano mahanje z rokami v smeri proti policiste lahko hitro razumljeno tudi narobe. Rad bi še pa poudaril, da te pravice, ki jih imajo gluhi, da so že vključene oziroma so sestavni del programa za izobraževanje poklic policista in da pri usposabljanju sodelujemo tudi z zavodom Združenje tolmačev za slovenski znakovni jezik. Na Maroltovo vlogo se je odzval tudi Urad varuha človekovih pravic. Zagotovo obstajajo dolžnosti in pravice. Na eni strani je dolžnost uradne osebe, ko ugotovi, da gre za razgovor z gluho osebo, da zagotovi tolmača. Seveda pa mora gluha oseba na to uradno osebo opozoriti. Ima izkaznico, ki jo pokaže in s tem že nastopi obveznost uradne osebe, ker je pač to preverila in ugotovila, da gre za pogovor z gluho, ki ga ne more in ne sme sama opraviti, ampak zagotovi ustreznega tolmača. Zagotovo, če je imel izkaznico in se je z njo izkazal, je šlo za gluho osebo in ker ni imel tolmača, je bila kršena njegova pravica. To se je zgodilo v enem primeru, torej da ni bilo upoštevano to določilo, mi smo na to opozorili ministrstvo, policijsko upravo in pravijo in zaključki so bili v tem, da gre za šolski primer za bodoče, torej ravnanje policistov, ko bodo morali to dosledno upoštevati. Io pravo to upoštovanje veti. Nekateri pravijo lahko, nekateri pravijo lahko, šal, ništa si manj, šal to v tem telo, šarano. Enado osledno, ne bom govoril, tega ne bom, šala, potrebujem to. Izkaznico, ki dokazuje, da imate pravico do tolmača slovenskega znakovnega jezika, imejte vedno pri sebi. Prav lahko se vam zgodi, da vas ustavi uradna oseba, na primer policist ali carinik, in vas želi legitimirati, popisati zaradi prekrška ali pregledati na meji. Takrat pokažite izkaznico in mirno počakajte na prihod tolmača. Šele nato se lahko korektno nadaljuje uradni postopek. Ob razvezi zakonske zveze ali ob končanju izvenzakonske skupnosti je včasih potrebno določiti, kdo bo skrbel za otroka, komu bo otrok dodeljen in zaupan v varstvo in vzgojo. Če se starša ne uspeta dogovoriti sama, o tem odloča sodišče in Center za socialno varstvo, ki poda svoje mnenje. Sodišče v prvi vrsti odloča v dobro otroka. Na podlagi tega tudi odloči, komu bo otrok dodeljen. Sporazum je praviloma v obliki notarskega zapisa, se dogovorita tudi glede premoženja, glede tega, kje bodo otroci, komu bodo dodeljeni, tudi glede višine preživnine.
Sodišče lahko odloča tudi o tem, kako se bo otrok videval s staršem, pri katerem ne živi, in kakšna bo višina preživnine. Ko sodišče dobi ali predlog sporazuma ali pa tožbo, tudi če je predlog sporazuma za razvezo in so v tej družini mladoletni otroci, takrat sodišče pošlje to centru za socialno delo, zato da center izdela mnenje, kaj je v največjo korist otrok. Pri dodelitvi otrok v vzgojo in varstvo imamo 3 možnosti. Ena je, da otroka ostaneta v vzgoji in varstvu obeh staršev. Druga je, da otrok v vzgoji in varstvu pri materi ali pa pri očetu. V Sloveniji je še vedno najbolj pogost primer, da se otroci dodelijo materi. Je pa v porastu vzajemno starševstvo. To pomeni, da ločena starša skupaj odločata o otrokovi vzgoji in aktivnostih. Jaz podpiram to vzajemno starševstvo, se pravi, da otroka ostaneta v vzgoji in varstvu obeh staršev. Je pa to možno samo takrat, kadar se starša normalno pogovarjata med sabo. Če je dodeljen enemu staršu, potem tisti starš, kateremu je dodeljen, odloča o stvareh dnevnega pomena za otroka, o vseh pomembnih stvareh pa odločata oba starša. Preživnino vedno določi sodišče. Ko otrok dopolni polnoletnost, pa lahko pri notarju s staršem sklene sporazum, da preživnine ni več treba plačevati. Povprečna preživnina v letošnjem letu za enega otroka znaša 131 evrov. Pri določanju preživnine sodišče upošteva potrebe otroka ter finančne zmožnosti starša, pri katerem otrok ne živi. Otrok naj bi živel v približno enakih materialnih pogojih, kot bi živel, če bi starša živela skupaj. Kaj lahko upravičenec stori, kadar zavezanec ne plačuje preživnine za otroka? Če en od staršev, se pravi zavezanec, ne plačuje preživnine, pa da je to 3 mesece zapovrstjo, ali pa 3-krat v enem letu, da upravičenec oziroma starš, drugi starš, če gre za mladoletnega otroka, predlog za izvršbo. Če zavezanec preživnine ne plačuje in je proti njemu vložena izterjava, lahko upravičenec za del preživnine zaprosi tudi jamstveni preživninski sklad. Upravičenec, ki vloži predlog za izvršbo, je lahko oče ali mati mladoletnega otroka ali pa otrok sam, ko dopolni 18 let. Izmikanje plačevanja preživnine je kaznivo dejanje, zato se zoper storilca poda tudi kazenska ovadba. Do 18. leta oziroma dokler se redno šola, najdlje pa do 26. leta. Se pravi, ko je otrok polnoleten, lahko preživnina ugasne, če se ne šola več. V vsakem primeru pa v družinskih sporih med staršema najbolj trpijo prav otroci. Tle so otroci tisti, ki najkrajšo potegnejo. To ne pomeni, da 2, ki ne zmoreta skupaj funkcionirati, da bi morala zaradi otrok ostati skupaj. Tudi to bo otrok čutil. Ampak če se že razideta, naj se človeško razideta. Nacionalno združenje gluhih in naglušnih Republike Makedonije je v soboto 23. novembra slavnostno praznovalo 65. obletnico delovanja. Poglejmo si izjavo predsednika Svetovne zveze gluhih Colina Allena.
Tudi ekipa Spletne TV se pridružuje čestitkam ob visokem jubileju. V soboto 23. novembra je Društvo gluhih in naglušnih Podravja Maribor v počastitev 80. obletnice društva organiziralo futsalski turnir med ekipami iz DGN Podravja Maribor, Sveta invalidov Mestne občine Maribor in mestnimi svetniki Mestne občine Maribor. Na tem turnirju so osvojili prvo mesto ekipa iz DGN Podravja Maribor, drugo mesto pa ekipa Svet invalidov Mestne občine Maribor in tretje mesto ekipa Mestni svetniki Mestne občine Maribor. Iskrene čestitke. Slovenija je bila na 16. kongresu Evropske zveze za šport gluhih izbrana za organizatorja prvega evropskega prvenstva gluhih v kegljanju, ki bo potekalo med 23. in 28. junijem 2014 v Celju. Izvedbo Evropskega prvenstva je prevzela Športna zveza gluhih Slovenije v sodelovanju z Zvezo za šport invalidov Slovenije Paraolimpijskim komitejem. Slovenska kegljaška reprezentanca še ni oblikovana, zato Športna zveza gluhih Slovenije poziva vse potencialne kandidate z dobrimi dosedanjimi rezultati, da se na elektronski naslov do 15. decembra 2013 prijavijo za izbor v reprezentanco. V rubriki Ali ste vedeli bomo govorili o zdravilni lastnosti črne redkve. Črna redkev deluje čistilno na dihala, učinkuje proti obolenjem žolča in jeter, pospešuje izločanje žolča, deluje proti žolčnim kamnom, pomaga pri čiščenju zamaščenih jeter, prav tako pomaga pri vnetju ledvic in mehurja ter znižuje holesterol in maščobe. Bogata je z vitamini A, B1 in B2 ter C. V rubriki Nasveti pa vam bomo predstavili, kako premagati kašelj s črnimi redkvami. Redke očistimo, odrežemo vrh in na sredini izdolbemo meso. V vdolbino nalijemo med ali sladkor in pustimo stati čez noč. Sirup uživamo čez dan po žličkah. Z oddajo smo prišli do konca. Če vas kaj zanima ali imate morda kakšno vprašanje, nam pišite na elektronski naslov. Mi pa bomo poskušali najti odgovor, ki ga bomo predstavili v oddaji. Lepo se imejte in nasvidenje.